Zaradi sprednjega strešnega okna, vetrobranskega stekla in stranskih deflektorjev novega vozila Espas je panoramsko voznikovo mesto sestavljeno iz štirih delov stekla, kar vozniku in potnikom v drugi vrsti omogoča boljšo vidljivost. V sredini voznikovega položaja je tudi zaslon TFT, ki je obrnjen proti vozniku in ga lahko konfigurirate. In zaslon na vetrobranskem steklu odvisno od izvedenke. Osrednja konzola prečka potniški prostor kot neke vrste most. Ta konzola predstavlja v hiši za 8,7-palični pokončni kapacitivni zaslon ter prestavno ročico. Osvetlite okolice lahko prilagodite glede na izbrani način vožnje. Novi Renault Espace je opremljen z izredno udobnimi sprednjimi sedeži s posebno obrobljeno obliko in večjimi vzglavniki. Glede na izvedenko lahko te sedeže nastavljate ročno ali zgolj elektronsko prek gumbov na stranskem delu sedeža. Prek stikala lahko neposredno dostopate do menija za upravljanje sedežev na večfunkcijskem zaslonu. Ogrevanje sedežev vklopite prek gumbov na osrednji konzoli. Ko je kontakt vklopljen, pritisnite stikalo za sedež, ki ga želite ogreti. Kontrolna lučka, vgrajena v stikalo, zasveti. Če gumb pritisnete še enkrat, povečate temperaturo. Ko gumb pritisnete še tretjič, gretje sedežev izklopite. Sistem samodejno uravnava gretje in ga izklopi, če je to potrebno. Funkcijo masiranja lahko prilagajate prek večfunkcijskega zaslona. Izberite vozniku ali sovoznikov sedež, vrsto masaže, intenzivnost in hitrost. Voznik in sopotnik lahko uporabljate funkcijo enostavnega dostopa. Tako se sedež samodejno pomakne nazaj, ko oseba zapusti vozilo. In se premakne nazaj v položaj ob pritisku gumba za zagon motorja. Voznik lahko sedež sopotnika prilagaja z gumbi na svojem lastnem sedežu. To je funkcija prilagajanja za zagotavljanje udobja sopotnika. To funkcijo lahko vklopite prek večfunkcijskega zaslona. Položaj sprednjih sedežev in zunanjih ogledal je mogoče shraniti. Potem, ko ste zagnali motor, najprej nastavite položaj sedeža. Nato vklopite D, da nastavite položaj zunanjih ogledal v položaju za vožnjo. In na koncu vklopite vzvratno prestavo, da nastavite položaj ogledal v načinu vzvratne vožnje. Če želite shraniti te položaje, na večfunkcijskem zaslonu izberite možnost Shrani. Shraniti je mogoče do 6 prilagojenih profilov. Shranjene položaje je mogoče izbirati in aktivirati samo, ko je vozilo zaustavljeno. Zaradi prilagajanja volana po višini in globini si lahko voznik nastavi dober položaj za vožnjo. Kromirano notranje vzvratno ogledalo ima vgrajeni opozorilni lučki za odpete varnostne pasove spredaj in izklop sovoznikove zračne blazine. Ukazi za pomik prek informacij, ki so prikazane na potovalnem računalniku, ter za radio in navigacijski sistem so na volanu.